Nogometaši Dravinje so že v soboto na Konjiški Dobravi v 18. krogu druge slovenske nogometne lige gostili ekipo Garmina in Šenčurja. Konjičani so tekmo izgubili z 1-2 ter tako prekinili odličen spomladanski niz dveh zmag in enega remija. Prvi del prvega polčasa je pripadel domačinom. Najprej v 3. minuti s strelom na gol Urban Čander, vratar Šenčurja Tilen Žlebnik je bil zanesljiv. V 18. minuti še strel Aljaža Nagliča z 30 metrov, žoga preko prečke gostov. V 21. minuti se je v 16-metrskem prostoru znašel Štante, vendar ga je obramba gostov zaustavila. Kmalo zatem je imel priložnost še enkrat Čander, obramba gostov je delovala učinkovito. V 25. minuti je z okoli 18 metrov streljal še Davor Ingosak, nekoliko nad golom vratarja Žlebnika. Prvi resni poskus gostov se zgodil v 34. minuti srečanja, po strelu Davida Svibna je bil domači vratar Matevž Klevže zanesljiv v obrambi svoje mreže. V 38. minuti prvi gol za domače, izjemen prosti strel Matjaža Keka skoraj polovice igrišča, tudi po zaslugi slabega posredovanja gostujočega vratarja Žlebnika. Dve minuti kasneje izenačen rezultat na 1-1, po prostem strelu Darka Babiča je žogo sprejel Anže Košnik, ki je odlično preigral domačo obrambo in poslal žogo za hrbe domačemu vratarju. V 42. minuti je še enkrat poskusil Košnik iz bližine, vendar nenatančen pri zaključnem strelu. Ob koncu polčasa še en poskus Štanteta z glavo, pa podaja iz kota, tokrat mimo gola. V drugem polčasu najprej priložnost za goste, od daleč poskus Davida Bunderle Klevže zanesljiv. V 56. minuti tretji gol na tekmi. Košnik je zopet ugnal obrambo domačina, ter podal Bunderli za neobranljiv strel 7 metrov pod prečko domačega vratarja Klevžeta. Po zaostanku za gol je sledil pritisk domačih. Najprej v 61. minuti po podaji Keka iz bližine strela Štante, gostujoči vratar Žlebnik uspe žogo izbiti v kot. Minuto kasneje po predložku Štanteta še priložnost za Čandra, žoga zleti mimo vrat. V 65. minuti domači obrambi pobegne Rok Brezarič, strel na gol je v zadnjem trenutku preprečil Nemanja Boljanović. V 67. minuti še zadnja priložnost za domače. Žogo v kazenskem prostoru sprejme Čander, jo poda do spreča Armende, katerega pa obramba gostov grobo zruši. Sodnikova piščalka je tokrat ostala nema. Nogometašem Dravinja se sicer še ni uspelo dvigniti zadnjega mesta na lestvici. Do ekipe Šmartno 1928 jih ločijo še 3 točke. Mlada, prenovljena ekipa je odigrala dobro tekmo, ob takšnem nadaljevanju ima Dravinja še vse možnosti, da ne konča lige na dnu lestvice. Sodniška ekipa na čelu z glavnim sodnikom Gostenčnikom je tekmo pred 120 gledalci pripeljala do konca s 4 rumenimi kartoni, od katerih so 2 prejeli gostje, 2 pa domačini.